Kami šibaj gledališče, kami pomeni papir, šibaj pa gledališče, prihaja iz Japonske. Pred 10 leti sta ga v Belo krajino pripeljala Darko in Breda Kočevar. V deželi Belih brez se je tako imenovano pripovedovanje ob slikah odlično prijelo. V Beli krajini nas je približno 10 kami šibajkarjev, ki vedno ustvarjamo, potem je pa po vrtcih, šolah še cel kup ljudi, ki vzgojiteljic, učiteljic, ki to uporabljajo pri pouku. Umetniški del kami šibaja pa pride do izraza na festivalih. Tokrat je potekal v 3 delih, dopoldanski program je bil namenjen najmlajšim, popoldanski družinam, večerni odraslim. Dobre zgodbe so prava stvar v teh težkih časih in da dobre zgodbe nikomor ne škodijo, kvečemu koristijo. Ključna za prihod kami šibaja v Slovenijo pa sta bila dramaturginja in pedagoginja Jelena Sitar Cvetko in njen soprog Igor. Če so nekateri mislili, da je kami šibaj morda modna muha v Sloveniji, ko se je pojavil, zdaj po 10 letih in pri tej, bi rekli s tem, da smo svetovni prvaki v številu kami šibajev na prebivalca, nedvomno, mislim, da smo dokazali, da to ni modna muha, ampak da je eno lepo gibanje, ki je nastalo iz tega. Se pa organizatorji že veselijo septembra, ko bo v Beli krajini potekal še vseslovenski festival, kjer se bodo predstavili najboljši kamišibaj gledališčniki.